na podcast Suzano Lovec. Novinar, kolumnist in komentator časnika Dnevnik, sicer pa legenda in siva eminenca slovenskega novinarstva, dolgoletni vojni proučevalec, človek mnogotirih zgodb in razlag, človek, ki pripoveduje tako, da poslušaš in da razumeš več, Ervin Hladnik Milharčič je danes z nami. Govorila bova med drugim o vročem, napetem in toksičnem ozračju v naši bližnji okolici na Balkanu, Kosovo, Bosna in Hercegovina, po vojni v Ukrajini, o mednarodni skupnosti in o njenih boleznih, o diagnozah stanja in o novinarstvu in o spominih. Ervin, dobrodošel na NN-a, hvala, ker si moj gost. Dobar dan, hvala tebi. Za poslušalce in gledalce najprej eno pojasnilo. Midva se tikava, ker kot si ustrajal prejšnji teden, se morava tikati, ne? Ker sva bila pač nekoč že sodelavca na časopisno Dnevnik, odkudor prihajaš. Tako da bova pač... Ja, težko bi sintetizirali zdaj vljudnost. Jaz sem hotela začeti v bistvu s tvojo zadnjo potjo v Ukrajino, ampak se je vmes zgodila ta kriza na Kosovu. Tako da greva najprej sem, pa potem v Ukrajino. Čeprav je že ves čas napeto, ne, tako kot je zdaj na Kosovu, verjetno že dolgo ni bilo. Kaj po tvojem mnenju ta spopad, ta incident v Banjski, pred dnevi pomeni, kako ga ti vidiš, ugibanje ogromno od tega, kdo stoji zadaj, kako se je zgodil, kako se je razkril, ampak kako ga ti vidiš in kaj pomeni na dolgi rok? Jaz Kosovo spremljam tam od 80-ih let od demonstracij, ko je Rugova organiziral gibanje, ki se je uprlo direktni represiji in pretvorbi avtonomne pokrajine samo v provinco Srbije, še znotraj Jugoslavije. Stopnja nasilja nad albanskim prebivalcem je bila takrat spektakularna. Pripeljala je do izgona praktično vsega prebivalstva v Makedoniji in Albanijo v enem trenutku. In prišli so nazaj z vojno, ampak njihova lastna vojna UČK, ker so imeli vojske, je bila insignifikantna v primerjavi s srbsko vojsko. V resnico jih pripeljale čete NATO z politično podporo Evropske unije. In tam so se odločili narediti državo. Zdaj, pri takih dejanjih je tako, da tako, kakor je prvih 5 minut, tako ostane zavedno. In Evropska unija in Združene države Amerike, ki so vodile to operacijo, so takrat imele priložnost, da zgodbo dokončajo, začrtajo meje in vzpostavijo suvereno državo. Namesto tega so se odločile za nekaj, kar je na Balkanu smrtonosno. In to je za dialog med narodi. Nekaj, kar je dejansko problem med dvema državama. Ena velika, ena majhna, ena z urejenim mednarodnim statusom, ena z neurejenim, so začeli razreševati kot nesporazum med narodoma. To ni nesporazum med narodoma, to je popolnoma različni interesih dveh držav in Kosovo nikoli ni dobilo polne suverenosti, kar pomeni, da nikoli ni imelo polne odgovornosti za to, kar se na njenem ozemlju dogaja. Srbija, ki nikoli ni priznala, da je to država, je pa to vrzel zelo dobro izkoriščala ves čas. In zdaj je pripeljalo do tega misterija, da naenkrat imamo imitacijo Wagnerja v neki vasi na koncu sveta in nekaj, kar je strateško, ekonomsko in tudi politično popolnoma nepomembno, postane središče preokupacij cele Evrope in se upletajo Rusija in Združene države in bog kaj kdo še. To, čemer smo zdaj priča, je nedokončana zgodba in popolnoma nerazumljivo evropsko stališče, da bojo zaupali močnemu liderju, kot je Vučić, močnemu liderju, kot je Edi Rama v Albaniji, da bojo rešili ta vprašanje. Jaz sem vprašal Klemena Grošlja, slovenskega poslanca, kaj o tem misli, o teh močnih voditeljih in je rekel, močni voditelji so uporabili ta položaj zato, da so sprožili postopek ugrabitve lastnih držav. In Kosovo se pa tukaj znajde v položaju, ki je zares antipatičen, ker
se jim ves čas pripisuje, da so odgovorni za zmedo, hrati pa, ker niso suverena država, ker nimajo vojske, ker nimajo zunanje politike, ker niso del mednarodnih organizacij, te odgovornosti nimajo in nihajo v praznem prostoru, to pa je smrtonosno. Razlogi za to so, jaz mislim, vsi na strani, vada ne vsi, ampak veliko je na strani Evropske unije, ker 5 članic ni priznalo samostojnosti Kosova in med njimi so pomembne, Španija, Slovaška, to niso malenkosti, ne, Cipr, Grčija. In to hrati ima pretenzije, da bo urejala stvari. Tle je prostor za tretje sile, kot reče v diplomaciji. Ne? V to se lahko mirno umeša Rusija s svojimi interesi, ki so destabilizacijski. Ali pa se Američani naenkrat odločijo, da jih ne zanima več in prepustijo ozemlje samemu sebi. Prvi, ki čaka v vrsti, je Turčija. Ne? In, jaz napisal na kolumno o tem, kjer sem citiral Thomasa Carlyla, enega esejista iz 19. stoletja, ki jaz mislim, da v 2 stavkih seštev zadevo, ker je rekel, če stvari prepustimo samim sebi, potem bojo s časoma uredile same sebe na način, ki nikomor ne bo všeč. In jaz mislim, da se je to zgodilo razmerju med Kosovom in Srbijo. Ne, prepustili rekel, sile, ki tam nastopajo kot pokrovitelji ali pa pokroviteljice, so prepustile položaje samemu sebi in na koncu se razvijal nekaj, kar nikomor ni všeč. In to je pač grožnja brezdnega oboroženega spopada s težkim orožjem, kjer niso več omešani demonstranti in policijske sile, ampak komandosi. Ti si v kolumni ta teden oziroma v komentarju napisal, ne, da živi Kosovo že več kot 20 let v prehodnem statusu, to, kar si zdaj govoril, ne, med okupiranim ozemljem in osvobojeno državo z omejeno suverenostjo. Kaj to pomeni za ljudi tam, mislim za oboje? Kaj pomeni to za to sedanje dogajanje za Albance in za Srbe tam? Ma, politično pač je veliko kričanja. Ne. Mene se zdi to bolj interesantno pogledati številke. Kosovo ima najvišjo rodnost v Evropi, pa ima zadnjih 20 let vse čas 1.900.000 prebivalcev. Zato, ker vsi mladi ljudje grejo najprej v Švico in potem v Nemčijo in kar je še preostalih držav. Skratka, stopnja izseljevanja je fascinantna. Ampak, kakor razumem številke, ki prihajajo iz Srbije, tam tudi govorijo o milijonih mladih ljudi, ki so se izselili. Ne? In to, kar kaj nam to kaže? Da mladi ljudje, ko končajo šole, ne vidijo absolutno nobene prihodnosti v državah, v katerih živijo in to velja tako za Srbijo, kot za Kosovo. In Bosno, ne? Bosna je tukaj še v težavnejšem položaju, ker je zelo ohlapno definirana kot država. Za Srbijo se ve, kje so njene meje in Kosovo je tudi približno jasno, na čem lahko nastane država. Ne? Dejtonski sporedum je pa iz Bosne naredil precej amorfno tvorbo, ki je hrati plen 2 močnejših držav. Na eni strani Srbije, na drugi strani Hrvaške. Z umestno federalno bošnjaško enoto, ki je nemočna in se ukvarja bolj z lastnimi notranjimi problemi. Nima moči za zunanjo politiko. Ne? Tako da je Bosna v še težavnejšem položaju pri tem, da formulira, kakšno je njeno mesto v regiji in kako lahko vzpostavi konstruktiven odnos z Evropsko unijo, ki tam, tudi tam nastopa kot pokrovitelj. Evropa, praviš v tej komentarju, se hkrati obraša kot prijateljica Srbije, pokroviteljica samostojnosti Kosova in kot nemočna pacientka iz ambulante za neopredeljene. Vse 3 vloge pa igra zelo prepričljivo. To hkrati ustvarja zmedo, hrani revanšistične ambicije in ustvarja prizore iz Donbasa leta 2014. Tako Srbija kot Kosovo zelo dobro razumeta
to, kar si prej rekel, ne, okrog česa se spopadata, Kosovo ali suverena država s polnimi pravicami, ali pa bo ponovno okupirano ozemlje. Politiki obeh držav temeljita na nacionalizmu, ki je bil neobvladljiv že v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Zelo nehvaležno vprašanje, ampak mislim, da se ga, tebi pa se ga lahko postavi. Kako bi ti rešil to situacijo? Hvala. Zdaj, če se postavimo v položaj vsemogočnega, ne, ja. Tako jaz se ne bojim biti strašen. Ne? In jaz mislim, da Evropska unija, ki je lastnik tega ozemlja, bi morala tukaj nastopiti kot strašna sila. Ne? Skratka, mora bi stopiti tja in reči, da vam ne pade na pamet, ne? In razorožiti vse, ki imajo neregistrirano orožje, vključno z državami, ne? In vzpostaviti protektorat. Ne? In ne dovoliti niti Turči, niti Rusi in niti Združenim državam Amerike, da se upletajo v vprašanje, ki je evropsko. In rešiti ga mora z jasno definiranimi mejami in jasno definirano politiko, ki komunicira z državami in z nikomor drugim. Skratka, ampak to pomeni strašno investicijo konsistentnosti, politične mobilizacije in vojaške moči. Jaz bi to naredil. Bojim se, da Evropska unija nima nobenega veselja, da bi to počela, pa bi morala, ker je to periferija Evropske unije, ni periferija Rusije, ni periferija Amerike, ni še zdaleč ni periferija Kitajske. Turčija pa ima tukaj zgodovinske pretenzije, za katere je treba reči, poglejte, koliko je pač tukaj kulturno zanimivo, vaše zanimanje za ta teritorij ni več vaš. To je pač evropsko ozemlje. Tega Evropa ne zmore. Ne? To in, jaz v tem vidim problem in se mi zdi, da edino, na kar lahko upamo, je, da bo ta cirkus zdaj evropski, ne, okrog definiranja odnosa do vojne v Ukrajini, vzpostavil razmislek, da mogoče ta hlinjena prijaznost, ne, in neopredeljenost, kar s čemer imajo pač še veselje Evropa. Evropski diplomati, ja, ne, da se je iztrošila. Ne, tukaj ni več prostora, jaz mislim, za mehko diplomacijo. Ne. Zveni grdo, ampak v svetu, v katerem živimo, je pač tak. Ker to, kar si zdaj omenjal, ne, okay, Vučić koketira z Rusijo, mislim, ne koketira, to je čist nepravilen izraz, ne, je mnogo več od tega, ampak kako, nekaj si že geopolitično v mestu sedanji trenutek, ta širši kontekst in kaj se dogaja, ampak to geostrateško prerivanje velikih za vpliv na Balkanu, ne, to nevidno spopadanje ali pa tudi že vidno med Rusijo in Ameriko, puljenje za vpliv v tem delu sveta. Od začetka vojne v Ukrajini ne bi se recimo povečalo število ruskih obveščevalcev v Srbiji, takšne še informacije za veliko število. Ruski državljani so v začetka vojne v Ukrajini v Srbiji ustanovili 7000 podjetij. Ni sicer jasno, koliko jih je tam za to, da dobijo stalno prebivališče in koliko za druge stvari, ne, poročajo srbski mediji. Zelo je prisotna Amerika, Evropska unija. Kot se je včeraj spraševala naša urednica Katja Šeruga, zakaj je ta del sveta torej na tak način strateško zanimiv? Da se pulijo vsi ti, ki sem jih jaz omenila, ki si jih ti omenil, da so tukaj prisotni, a hkrati v bistvu. Ba, jaz bom še enkrat rekel. Jaz mislim, da zato, ker Evropska unija nikoli ni definirala zunanje politike do svoje periferije kot prve prioritete, ki je njena stvar in prišla do sklepa, da je treba vse ostale razgnati. Ne? In je pač prepustila prostor,
Evropska unija, tega ne gre pozabiti, pol milijarde ljudi in ekonomska moč, ki je spektakularna. To ni neko področje revežev, ki ne znajo skrbeti sami zase. Ne, več Evropska unija, oziroma Evropa kot kontinent, se je tam po drugi svetovni vojni odločila, da bo lastno varnost prepustila Združenim državam Amerike in da jim bo hradi prepustila tudi skrb za stabilnost sveta. Ne? To nekaj časa to čisto lepo delovalo. Ne? Zdaj pa ne več. Mislim, zdaj je stabilnost periferije Evropske unije je odvisna od Evropske unije. Ne, ker če Evropska unija tam ni sila, potem se tja noter naselijo sosedje, ki jim je pa v interesu, da je Evropa čim bolj disfunkcionalna, zato ker funkcionalna Evropa je pač premočna sila za to, da bi jo lahko ignorirali. Ne, če se mora ukvarjati z lastnimi notranjimi problemi in če ne more niti Slovaške prepričati, da se vključi v skupno zunanjo politiko, ne, potem je šipka, ne, in se lahko z njo poigrava, kar vsakemu, ki ima rejše Evropo od drugih kontinentov, no, bom tako vljudno rekel, ne, pa lomi srce, ne. Ali se lahko to, kar smo zdaj videli na Kosovu, pač to je bil dogodek, ki je res eskaliral do te mere, da ne, tudi srbski mediji, kosovski mediji so še vedno polni v bistvu teh naslovov, ki so dejansko tragični in pač res se, kot se temu reče, voha vojno. Ne? Ali se lahko to nekako prelije še v Bosno, kjer je že tako ves čas napeto? Kaj v bistvu to pomeni za ta del Balkana, po tvojem mnenju? Ma, to, kar smo videli zdaj na severu Kosova, je paravojaška enota z silno težko oborožitvijo in improviziranimi vozili. Ne? Ni bila to ravno super organiziran komando. Ne? Mislim, niso preleteli spadali in vojaško organizacijo za sabo. Ne? Mene to spominja na začetke vojno v Jugoslaviji, na Knin, Borovo selo, kjer je bila podoben scenarij. Nek spopad oboroženih civilistov s policijo, kjer je nekaj policistov mrtvih in potem se najprej organizira srbska krajina na Hrvaškem in potem srbska krajina, spet na Hrvaškem, ampak na drugem koncu v Slavoniji. Ne? In v obeh primerih je šlo za nedolžen spopad s policijo, kjer je eno večje ali manjše število policajev obležalo mrtvih in je to potem se razvilo v konflikt. Ne? Oborožen in potem v vojno. In nevarnost je tukaj ta, da če tle umrl en kosovski policist, ne? To po moje Kosovo še je pripravljeno sprejeti, da bo se bo rešilo po diplomatski poti. Moram mogoče. Ma če bi jih bilo 20, ne, pa jaz mislim, da ne bi bilo tako. Ne. In vprašanje sta dve resni. Prvič, kako preprečiti vojno, ne, in kako preprečiti, da je vojna konstantna grožnja. To je pa pač s politično rešitvijo problema, tako da ga najprej jasno definiraš. Ne? Ne kot vprašanje samostojnih občin, prehodnosti, meje in tako naprej, ampak da ga definiraš kot vprašanje suverenosti Kosova brez pogojev. Ne? To pomeni članstvo v Združenih narodih in drugih mednarodnih organizacijah, skozi katere se potem te problemi lahko rešujejo na enakopravni ravni. Ne? Mislim, da problem, ki ga ima zdaj Kosovo, in prednost veliko, ki jo ima Srbija, je to, da Kosovo dejansko nima kompetenc, ki sodijo k suvereni državi in tudi nima vojske. Ne. Po 20 letih razvoja je to vsaj nenavadno. Napad je načrtovala, politično in logistično podprla ter financirala Srbija, je rekel Kurti. Vučić pravi, da gre za laži in da je Kurti edini, ki želi vojno in spore, da zanj ubiti napadalci niso bili teroristi, ampak družinski ljudje. Kako torej spraviti stvari iz tega, kar je ušlo iz steklenice ali pa kar je uhajalo, pa zdaj tako veliko ušlo nazaj na,
na tem, kjer bodo obvladljive. Torej, drugi del tega vprašanja, kako preprečiti vojno in kako naj, kot ti praviš, vojna ne bo stalna grožnja, kar trenutno je. Ves čas v bistvu se že pogovarjamo o tej možnosti. Ne? Ne, ti malo velik zahtevaš od novinarja. Ampak vseeno si na drugi strani ti. Ne, da ti reši mednarodne probleme. Ne? Poglej, to, kar govori ta predsednik Srbije in kosovski premier, po moje lahko ignorirano. Ta dva morata, sta plačena za to, da laja ta ena druga. Ne? Vprašanje je, v katerem forumu ne, je to mogoče razrešiti na način, ki nikomor ne bo všeč, rečemo temu tako. Ne? To praviloma za rešitve take. Jaz mislim, da forum ne sme biti forum, kjer Evropska unija je, mislim, da rečejo facilitator v jeziku diplomacije, ne? Ki omogoča dialog med dvema narodoma, ne? Ampak da mora sila, ki določi pogoje, ne? In takoj pove, kakšne bojo konsekvence, finančne, politične in če je treba tudi vojaške. Ne? Jaz mislim, da se z diplomatsko retoriko tega ne da razrešiti, tako kot se z diplomatsko retoriko ne da razrešiti invazije na Ukrajino. Mm-hmm. Če moraš še prideva. Tukaj bi se še malo stavila. Kot si ti že omenil, ne, ti si bil v bistvu in na Kosovu na koncu 80-ih let in na Hrvaškem, v Bosni in Hercegovini, ko je tam divjala vojna. A te... Na kak način bi potegnil sporednice in pa razlike, ko recimo vidiš to, kar se dogaja zadnja leta? Tudi neprestane napetosti v Bosni in Hercegovini, ne? Ves čas bolj ali manj napeto. V bistvu te situacije spominjajo na tiste čase, ali vidiš tudi veliko razlik? Ali zdaj v bistvu, hočem reči, ali se voha to na isti način, kot se je takrat, ali drugače? Ma, jaz mislim, da je težje. Mm. Že z Urošem Škerlom Krambergerjem so se, mislim, da dve leti nazaj, ko se je približevala obletnica Srebrenice, sva se vprašala, da bomo tudi letos pisali o Srebrenici. In pol sva skup prišla do sklepa, nikoli ne bomo nehali pisati o Srebrenici. Ne? In 8300 bošnjakov z muslimanskimi imeni, ki so jih v treh dneh pobili, ne, in ki jih še zdaj zakopavajo. Nikoli. Mm. Zakaj? Zato, ker je Srebrenica definirala za mojo generacijo pogled na zgodovino, ki smo jo živeli. Ne, nič drugega. Ne, in je, rekel, kar se mene tiče, mi je izbrisala vsakršno nostalgijo do Jugoslavije in njenih narodov. Ne. Srebrenica je tisto, kar definira odnose. Ne. In Srebrenica je strašno opozorilo. Mislim, tako kot je bil holokaust opozorilo za generacije, ki so pred drugo svetovno vojno in med drugo svetovno vojno preprosto pogledali stran, ko so jude vozili v taborišča. Ne? Mi smo gledali stran, ko so muslimane pobijali. Ne? Množično. In zdaj, kaj se z tega lahko naučimo? V čem je bil problem v Bosni? Ne? Namreč, Združeni narodi imajo ustanovno listino. Prvih 50 členov govori o miru in o ohranitvi miru. 51. člen spremeni jezik in reče, da, če ena suverena država napade drugo suvereno državo, ima napadena država pravico do samoobrambe, drugi pa jim morajo pomagati. Združeni narodi so pri Bosni kršili lastno ustanovno listino, ker so upeljali embargo na oboroževanje Bošnjakov. Bosanci so se morali boriti brez orožja, razen tega, ker so pretiho tapili, kupili sami na črnem trgu. Ne? Združeni narod, organizacija predpostavlja, da se napadena država ima pravico braniti, ne? In da jim mojo drugi pri tem pomagati. In jaz mislim, da je treba to sporočilo nekako na veliko napisati na meje držav, ki imajo ambicije zasedati druge države. Ne? Skratka, nimaš pravice napast. To je še kar jasno zapisano. Mislim, obramba pa ni vprašljiva. Ne? In kdor ti jo prepreči, krši ustanovno listino svetovne organizacije
In mu mora biti nerodno, če maha z modro zastavo, ne? In si natika modre čelade. In kar se tega tiče, jaz mislim, da mora biti jasno za vse, ki so ogroženi. In zdaj je že na lepa lista, ne? Da imajo pravico do samoobrambe in da so jim drugi dolžni pomagati. Mogoče preden greva na Ukrajino, ne? Če greva malo še k tem ljudem na Kosovu, v Srbiji, v Bosni, ki se, tako kot si ti že rekel, izseljujejo, mislim, da je številka 170 tisoč družin samo iz Bosne v zadnjih letih, naj bi se izselilo. Kje vidiš ti perspektivo, vse si povedal zdaj, kje vidiš perspektivo za mir in tako, ampak kje vidiš perspektivo za to regijo? Smo 30 let po vojni, mladi se množično izseljujejo, kot praviš, napetosti so, ljudje so revni. Kako dolgo bodo oni še mogli čakati na neko to upanje? Ker zdi se in tako govorijo ljudje, pač, da to upanje ugaša, da je že zdavne ugasnilo. Ne? Ne, tako depresivno spet ni. Ne? Daži, pogled, zakaj se ljudje izseljujejo? Zakaj se ljudje izseljujejo v Nemčijo? Ne? Najraje gre v Nemčijo. Zakaj? Zato, ker velja, da so v Nemčiji plače spodobne, da ti omogočajo preživetje, da ko boš pripeljal družino, da se bo našel nek vrtec in šola, ne, in da boš lahko zaslužil dovolj za spodobno življenje in penzijo. Tako zelo preproste so potrebe. Ne? Ne gre niti za ideologijo, niti za sanje o čemerkoli, gre za socialno varnost, ki si jo zagotoviš z delom, kjer tvoje pravice ščiti zakonodaja in kjer je delodajalec podvržen isti zakonodaji kot ti. Ne? Zato gre ljudje v Nemčijo. Ne? Nemčija velja za takšno državo. Ne? In dokler bo Nemčija veljala za takšno državo, Slovenija pa za državo, kjer tuje delavce ali plačajo ali pa ne, ne? Kjer potrebuješ delovsko svetovalnico, da ti pove, kakšne pravice tuj delavec ima, ne? Kjer so plače definirane s fantazijo delodajalcev. Ne? Takrat se bo izseljevali, mislim, zato izseljujejo se tudi mladi Slovenci. Ne? Ker, pač, no, jim je všeč, dobijo iste garancije, kot jih dobijo drugi. Ne? Zdaj, utopično rečeno, ne, dokler balkanske države ne bojo zagotavljale vsaj podobni pogojev dela in plačila kot Nemčija, ki je tukaj jemlje samo kot primer, so še druge, ne, do takrat se bojo ljudje izseljevali in ne bojo zaupali svojim državam, ne. Ne, to je formula. Ne? In jaz mislim, da za to nikoli ni prepozno. Ne? Tukaj jaz vidim generator vseh ostalih nestabilnosti. Ne? In če imaš šibko državo, ne, potem se vedno najde močna država, ki se ji zazdi, da tukaj je pa zdaj priložnost, da se polasti njenih naravnih, človeških in družbenih resursov. Ne? Ta mesec je bil spet v Ukrajini, kot sem že omenila. Kaj so ti pripovedovali ljudje, torej leto in pol po začetku vojne? Videla sem, prebrala sem v dnevniku, torej, da ti je pojasnila, ne, na vprašanje, torej Zahodni Ukrajini sploh ne vedo, da je vojna, je rekla gospa Ksenija, pojdite na pokopališče in štejte zastave na grobovih. Pod vsako zastavo je pokopan mlad fant, ki je pred enim letom odšel Donbas ali Kherson in se vrnil v krsti. Štejte grobove, tako mi vemo, da je vojna, tam so fantje, ki jih poznamo, tega ne bomo nikoli pozabili. A ti ljudje, spomni se tistega prvega dneva vojne, vsi se ga spomnimo, ne? Ti si bil takrat tudi tam, ne? Ja, sem bil v Kijevu, ja. Ja, tako je. Po letu in pol, a ti ljudje vidijo konec vojne? Kaj so ti pripovedovali? Pazi, jaz sem šel dve reči preveriti. Eno sem se šel pogovarjati z ukrajinskimi pisatelji, zato ker pač so pisatelji v vojni nekaj, kar je nam Slovencem blizu. Ne? Recimo, od Kajuha do Toneta Pavčka, ki bere Majniško deklaracijo. Ne? Pa me je zanimalo, kaj pisateljska elita misli o vojni. Ne? In sem bil presenečen, ker sem v Črnovicu, so imeli pač eno pesniško srečanje
In so bili tam vsi, kakaj veljajo, razen Andreja Kurkova. Bil je Serhij Žadan, Jurij Andruhovič, Artem Čeh, ki je prišel iz Bahmuta, iz Rova, odcitiral svoje pesmi, podpisal knjige in šel nazaj v vojsko. Ne? Bil je Andrij Ljubka in še drugi. Slava Pomerancev, pa Igor Pomerancev, skratka, ukrajinsko literarna elita. In jaz sem bih seveda vpraševal, kako se vi, ko se vi znajdete v vojni. Se znajde na zelo preprosten način. Serhij Žadan je največja zvezda. On je dobil nemško, nagrado nemških založnikov za roman Internat, ki ga je letos je to dobil za najboljši roman leta evropski. Ne? In to ne humanitarno, ampak zato, ker je napisal fantastično knjigo. Ne? Ampak on je rocker. Mislim, on je v 90-ih letih je bil post-punk, je pandemoni delal na odru, kričal z zelo surovimi kitarami za sabo in reskimi bobni. Ne? Hrati je pa pesnik, pa pisatelj, zelo sofisticiran. Ne? In kaj je on delal? On dela literarne večere po Ukrajini in posod, kamor ga povabijo, kjer zahteva, da vstopnico plačajo. Zbira denar in potem kupuje vojaške avtomobile za vojsko ukrajinsko. In jih je že okrog 400. Uh-huh. In Jurij Andruhovič, ki je mogoče najbolj znan romanopisec, poleg Kurkova, on je rekel, da on denar daje Andriju Ljubki, ki je kasneje začel in jih je kupil že 200. Dva sta pa njegova. Uh-huh. Artem Čeh je šel vojake, že drugič. Ne? Vmes med enim in drugo rotacijo je napisal roman Ničelna točka. Kratek, lep roman, se splača prebrati. In to, kar so, pač se pravim, to je cvet ukrajinske literature. Ne? Oni pravijo, da poti nazaj ni. Ne? Zatka, karkoli so si prej mislili o Rusiji, in pazim, to so ljudje, ki so doma govorili rusko, so se šolali v ruščini, tudi pisali so v ruščini, še vedno znajo, zdaj jo pišejo samo še v ukrajinščini. Karkoli je bilo prej, kakršnekoli vezi so bile, zdaj so vse te vezi potrgane in jih ne zanima. Ne? Do te mere, da sem jaz mislim Andruhoviču, ali ne vem, ali Artemu Čehu, se mi enkrat zdelo, več kaj ne govorim teh jezikov. Ne? Ampak zdaj bom ljudu, bom rekel spasiba. Ne? In je rekel, dej ne. Govor slovensko, potem ne govoriti rusko. Ne? Skratka, oni so popolnoma mobilizirani, če se grejo v svobodilno fronto. Ne? Se zavedajo strašne cene, vsi, ki jo plačujejo, ampak nočejo biti del Rusije. Ne? Zatka, ni, Rusija ni neki, v čemer hočejo živeti. Ne? Zdaj, drugo vprašanje, ki mi je živce paralo, veš, ker sem bil že leta 2014 na Krimu, ko so Rusi prihajali. Ne? Pa sem pol Ukrajino, pa sem bil na Majdanu in sem srečil tudi te Azov prostovoljce in nekak mi to, da Ukrajino razglašajo za nacistično državo, mi je šlo v nos, ne? Ker jaz namreč nacistov tam nisem srečeval. Ne? Sem srečal prenapeteže, nacionaliste, budale popolne, nacistov pa ne. Ne? Pa sem se pol vpraševal, da mogoče sem slep, ne? Pa vem se, ko bi rekel, novinar ni treba, da je ne vem kako zelo pameten. Ne? Se rekel, ampak grem pogledat in v Umanu, to je eno mesto od Kijeva proti Odesi, bliže Odesi, kot Kijevo, tam nekje vmes. V Umanu so Hasidi 200 let, to je ena judovska ločina in še med Hasidi je ta ločina, ki prihaja v Uman, nekak najbolj pobožna. Ne? In tudi drugi ne marajo najbolj, ki so popolnoma ortodoksni. Ne? No, oni pridejo na romanje, na grob rabina Nahmana iz Breslova, ki je tam pokopan v Umanu. In tam praznujejo novo leto Roh Šašana, zato ker verjamejo, da če tam zapojejo 10 psalmov iz Davidove knjige in dajo novčič
za reveže in potem praznujejo novo leto, da bojo očiščeni vseh grehov. Popolnoma legitimna aspiracija. Ne? No, in se rekel, dobro, če bojo prišli, jaz pač njih vprašal, judi so pač eden od kvalificiranih sogovornikov za to, če so se znašli v nacističnem okolju. Ne? Prišlo jih je 35 tisoč. Če zmejo z Moldovo, Romunijo, Mađarsko in Poljsko, ne? Z avtobusi. To je neverjetna scena, je bila, ker se v enem majhnem mestu, ki je veliko kot pol Maribora naenkrat, znašlo 35 tisoč skrajno ortodoksnih pripadnikov judovske vere. In dali so, sam, da malo mal razložim, tudi cele komplekse, ne, da so se naselili v tem času, stanovanske, ne, ker to je v bistvu, tam je zdaj stanovansko naselje, ne, ob tem grobu. Oziroma, ja, tem grobu. Blokovska naselja tako, so, tako. Ki so celo zgradili Rusi. No. Kako da bi rekli naše fužine, recimo? Ne? Ja, ja, sam, da so se, Ukrajinci so praktično ljudje, so se vsi selili in so svoje stanovanja dali v najem. Tako. In, kako bi rekel, jih zelo zasolili. Ne? Mislim, no, tam Uman je mesto, ki živi od tega, da pridejo tja romari. Ne? No, ampak jaz sem potem taval tam med temi množicami pobožnih ljudi in vprašal, če jih je kdo nadlegoval. Ne? So rekel, ste kaj videli nacije, ki je. In so rekli, da ne. Dva sem našel, en je bil Ari, drug pa Dani, sem mislil, ki sta bila mlada, en je bil z Brooklyna, drug pa z Chicago. Ne? Ona dva sta se pritoževala, da ja, je huda represija, ker so jim na vhodu v mesto pobrali travo. Ne? In da je to kršitev njihovih pravic, ker v Ameriki pač, ne vem, tam, kjer da neko malo količino trave pa lahko imaš. Ne? Ampak je bilo to edina. Potem sem pa vprašal, pazi, da sem vprašal Artema Čeha in vprašal sem tudi vodjo enega od združen judovskih občin. Mm-hmm. Josif Sejkal, sem ga vprašal, kaj zdaj s tem? Ne? A ste vi nacisti, ali kaj? Ne? In so rekli tako, na več koncih so isto zgodbo povedali. Leta 2014 so bile na Majdanu ekstremistične skupine z nacističnimi simboli. Imeli so politično podporo dveh političnih strank, desnega sektorja in svobode, kar nas uči, da velja pri izbiri imen za politične stranke biti previden. In so imeli politično podporo v parlamentu. 2014 na Majdanu in potem, ko se je začelo v Donbasu upor, so šli tje dol kot prostovoljci. Na volitvah leta 2014, na katerih je zmagal Porošenko, je desni sektor dobil 1,8%, sploh ni prišel v parlament, svoboda pa mislim, da tam 3-4, nekaj takega, kot skratka, irelevantno. Danes so mi zagotovili, da v parlamentu ni nobene skrajno desne stranke, kar je teh desnih skrajnežev, jih je pa manj kot v državah Zahodne Evrope in so v ukrajinskem kontekstu popolnoma nerelevantni. Mm-hmm. Bataljon Azov je pa bil integriran v dve velike enoti ukrajinske vojske, v Marince iz Odese, pa neko brigado, ko sem zdaj pozabil številko, mislim, nekje med 70 in 90 je, iz Mariupola, ne? In so del regularne vojske, ne delujejo kot milice. Je neki milic v Ukrajini, ampak v njih so v glavnem tujci, ki so prišli se igrati vojno v Ukrajino. Tako da to sem šel preveriti. Drugo so pa potem pač ono življenjske zgodbe ljudi in to, kako Zahodna Ukrajina občuti vojno, sta dva momenta. Eno je to, da se pelješ, tam te Ukrajina je ravna, pa velika in tam so pač majhna naselja v poti. Na koncu naselja je vedno pokopališče in na pokopališču so zastave. In ko vidiš v relativno majhnem
na majhnem pokopališču, tako kvadrat 20-ih, 30-ih, 50-ih zastav, ti zlomi srce. Ne? In to je, ob njih so klopce, kamor hodijo žalovati, njihove vdove, ker so v glavnem mladi ljudje. To je en moment. Drug moment so aplikacije na mobilnih telefonih, ki to opozarjajo na raketne napade. Ne? A vidite, mislim, da je to neka igračka, ampak je pač, jaz sem tudi si naložil na telefon aplikacijo, ki te opozori, ta pač, no, zapiska in pravi zračni alarm, pejte v zaklonišča, ne, in prihajajo rakete. In prihajajo tako, ne, tako Černovic je prestolnica regije, ne, in tam te opozarjajo, regija je pod raketni napadom. Isto velja za Odeso, za Kijev. Ne? In to je na telefonu cela serija, mislim, neskončna zračnih alarmov. Ne? Namreč vojna poteka na dva načina. Eno je to na fronti in drugo je v zaledju, kamor letijo rakete in ta bolj moderna naprava, te brezpilotna letala. Pač občutek je, da te lahko kadarkoli, kjerkoli zadene. To ni ravno prijeten občutek, ampak so mi zagotavljali ljudje, da se navadiš. Kar mene, ko si rekel, da te strese ali da te zlomi, ne, ko vidiš ta pokopališča, ne, v tem tekstu, ki ga omenjam tvojem iz tega meseca, je marsikaj, ampak na koncu praviš tudi Kijev, ki redno doživlja nočne napade. Z droni in raketami je urejen, kot da je nedelja. Osrednji trg Majdan je zlikan in počesan, blagovna hiša pod njim založena. Iz hiše se gre urejen. Vojni se ne popusti. Natašo Kramberger bo razveselilo, da v kiosku kavarne Aroma na Majdanu še vedno vprašajo, ali bi makijato z običajnim mlekom ali mlekom iz mandljev in riža. Amerikano ali espresso. Rezistenca je stvar drobnari. Tukaj je mene zvila, recimo. Ne? To, da v bistvu si predstavljamo in tudi ti pišeš, ne? To so kraji taki, kot so naši, kot je Logatec, Postojna, ne? Po Ukrajini, ali pa Ljubljana. In kako se je v bistvu vse spremenilo in kako se ne sme nič ne spremeniti. Ne? Ampak to smo videli že v Sarajevu. Hmm. Ne? V Sarajevu je tudi veljalo, ko ni bilo ni česar, ne? Ko je bila zima leta 93, in so ženske, ko so šle z hiše, ustrajale pri tem, da pač, no, se našminkajo in uredijo. Ne? In moji prijatelji so bili zelo nezadovoljni, ne, z mano, ker se jim je zdelo, da hodimo okrog kot nepospravljena postelja. Ne? Pa sem razlagal, da to je moj osebni stil pač, ne. Ampak je, to je, ja, seveda, ko bi rekel, rezistenca je to, da ohranjaš parametre normalnosti, ja, do te mere, da se ti rodijo otroki in jih vzgajaš med vojno. Ne? Tam, ko bi rekel, tam je težko biti novinar, ne? A veš, no, ko vidiš tam mlado mamico samo, ko potiska voziček pred sabo, tuli pa zračni alarm, ne, razumeš, ne, kaj dela, skratka, ohranja samo spoštovanje, noče pristati na to, da so jo uničili življenje, ne, ampak ja, v drobnarijah se kaže odpor. Ja, ne, odpor ni samo stvar velikih junaštev, ampak tudi majhnih junaštev. Ne? Ta majhna junaštva se kaže na vsakem koraku. Jaz sem se vračal čez Lviv in med tem, ko je meni na telefonu tam piskalo, ne, da Lviv, zračni alarm, vsi v zaklonišča so na glavnem trgu, ki je park, so ljudje spuščali te svetleče igračke, ki letijo v zrak. Ne? In prepevali in ustrajali, pri tem to je naše mesto, ne bomo popustili. Ne? Mislim, to nič, kaj, če dvigneš klobuk, če ga imaš. Ne? Ti si, kot sem rekla, veliko hodil tudi po Hrvaški in Bosni, ko je tam divjala vojna. Veliko si hodil tudi z Zimom Štandekerjem, ne?
ki je tam tragično preminal. Ko se pogovarjaš o vojnah, ko te sprašujejo ljudje, tako kot te jaz zdaj sprašujem, ko pogledaš nazaj, se si že večkrat opisval to, da pač kot vojni poročevalec, pričemer si vedno rekel, da se nisi imel za vojnega poročevalca, da se imaš za nekoga, ki tja gre in pripoveduje to, kar mu ljudje pripovedujejo. Nekako nisi, rekel si prav enkrat, da se nimaš za vojnega poročevalca, čeprav de facto to seveda si bil. A se pogosto spomneš na to, kakšno je bilo novinarstvo takrat? Kako ste takrat šli kot mlajši novinari, mladi novinari v tisto vojno poročati? Recimo, ko greš v Ukrajino. Male, šli smo enako brez glavo, kot gremo zdaj. Ne? Se je šla vaša kolegica Katja Mihlavčič, no, tako v Kijev. Ne? Mislim, da je lani enkrat se spomnila, napisala en lep članek. Zdaj pa še kdo drug je šel. Ne? Skratka, zdaj, se nam ni zdravnik rekel, da ne bomo novinari. Ne? Zdaj, gledati na zemljevid, ki je kakšna vojna, pa tja teč, ne, to delajo bedaki. Ne? Če ti pa vojna pride v hišo in pišeš, seveda jo moraš popisati. Ne? In sam se potem odločiš, na kakšen način jo boš popisal. Ne? Zdaj, zato, da to delaš z malo bolj lahkotnim srcem, pomaga in malo vire v lastno nesmrtnost. Ne? Zato je tako razočaranje vsakič, ko novinarje ubijajo. Ne? Se zgodi. Ivo Štandekerja so ubili v Sarajevo. Ne? Pač se je izkazalo, da nesmrtnost ni lastnost naše generacije novinarjev. Ne? Jaz mislim tako, ne, da zakaj gremo to pogledati? Zato, da napišemo naš tekst. Če delamo dnevne novice, pišemo dnevne novice, če delamo reportaže, delamo reportaže. Ne? In potem, ko jih naredimo, se umaknemo. Mene, ko me ravno toliko veseli se delati intervjuje v najbolj dolgočasnih okoliščinah političnega nemira v Sloveniji, ne, kot delati intervjuje sredi vojne. Cilj je vedno isti. Priprit do dovolj konsistentnega besedila, ki razloži tisti trenutek, ki ga živimo. Ne. In to je naš poklic. Zdaj tole z vojnimi poročevalci, ne, se meni zdi traparija. V kakšnem smislu? Katero stvar misliš? Ma, ne, to se različno se razglašati za vojnega poročevalca. Aha, razumem, ja. Ne? Mislim, da nikoli nisem razumel, kaj naj bi to početje pravzaprav pomenilo. Ne? Novinarje popisujemo družbe, ki se jim dogajajo vse mogoče reči. Človek, ko dela zgodbo o poplavah na Koroškem, se ne razglaša za poplavnega poročevalca. Ne? In če je potres, tudi nisi potresni poročevalec. Ne? In rekel, v vojni si pač ali poročevalec, ali reportažni novinar, ne, ali pač nekaj že počneš, kar ima zvezo s tvojim poklicem. Zožiti, ne, svoj profil na to, ne, se mi zdi nepotrebno in preveč omejujoče. Ne. Ti si novinar, ki v enem trenutku pač poroča o vojni. Ja. Ampak to je nekaj, kar delaš, ne nekaj, kar si. Veš, to je bistvena. Razumem, ja. Razlika. Razumem, zdaj, zakaj si rekel, da nočeš biti definiran kot vojni poročevalec. Daj mi še povej, preden prideva na drugo temo, kaj se dogaja zdaj z Wagnerjem? To si tudi spraševal tam, ne, ko si bil. Zdaj sem tam pač vpraševal ljudi, ki so bili v Bahmutu v vojni z Wagnerjem. In so me presenetli. Ker sem prašal, kakšni borci pa so te od Wagnerja?
Rečel, da ne bi zdaj, tri ljudi sem to imel priložnost vprašati in so vsi trije rekli, o, Wagner, te so super. Ne? Točno smo vedeli, kdaj je Wagner na drugi strani in točno smo vedeli, kaj dela. Ne? Te niso popustili za meter. Ne? Ker kot so ti rekli, ne, niso imeli, ker so to ljudje, ki nimajo kaj zgubiti in se nimajo kam vrniti. Ja, za razliko od Rusov, ki so na kroženju, in se imajo kam vrniti. Ne? Ja, in so tako toliko previdni kot Ukrajinci. Ne? In so toliko previdni kot Ukrajinci. In to je, tako da, Wagner je en specifika najemniške profesionalne vojske, mogoče nekoliko manj urejena od francoske tujske legije. Ne? Drugač pa, jaz sem v Afganistanu videl Blackwater, mislim, da so in iste branže ljudje, ne, ki jim je vseeno, kakšen je cilj vojne, oni so pač profesionalni vojaki in to počnejo za denar. Ne. To niso ljudje, ki bi to imeli kakšnokoli drugo agendo. Ne. To, kar se je z Wagnerjem zgodilo, ne, je pa zanimivo. Zdaj, težko je oddaleč razumeti dinamiko funkcioniranja ruske družbe. Ne? Ampak to, kar se je dalo razumeti, je bilo tako, da ko je poveljstvo nad ruskimi enotami prevzel general Surovikin, je tam začel razmetavati ogromne količine zemlje in utrjevati fronto. In je to naredil brezhibno. Mislim, to je položil minska polja, skopal protitankovske jarke, naredil ovire, tako da je fronta tako rekoč neprebojna. Ne? Je, general Surovikin je pa prišel potem do istega sklepa kot Prigožin, da mogoče so se v štabu ruske vojske ušteli, ne? Ker niso računali na to, da je ukrajinska vojska, ni več ukrajinska vojska iz leta 2014. Uh-huh. Ne? Preprosto so bili slabo informirani. In Prigožin je pol enkrat rekel, da so politiki in generali lagali, češ da so se borili oni proti nacistom. Ne, pa če rekel, ne, mi smo se borili proti Ukrajince, mi smo jim hoteli zasesti državo. Ne? In zdelo se je, da je general Surovikin saj ni oponiral tej ideji in to sta oba plačala. Ne? In jaz mislim, da zdaj je konc zgodbe o Wagnerju v Evropi. Seli se v Afriko, kjer se dogajajo dost bolj zapletene reči od tega, kar pride do nas, ker Afriko ignoriramo, kot da je na drugem planetu. Ne? Ampak tam poteka ravno tako najprej gospodarski, politični in tudi vojaški spopad za nadzor celih segmentov Afrike, kjer so strateški resursi. In vojna je preprosta stvar, pri vojni nikoli ne gre za ideologijo, za ideje Boga in svetnike. Ne? Gre preprosto za nadzor nad ozemljem in nad naravnimi in človeškimi resursi. To velja za Ukrajino, to velja za Kosovo in to velja za Afriko. Ne? To je pač, spopadi imajo vedno, so vedno utemeljen na zelo realnih interesih, ne na fantazijah. Dovolila si bom tukaj še eno ful naivno vprašanje. Kako je možno, da v 21. stoletju, ko imamo okoljske katastrofe, ko imamo pandemije, ko imamo podnebno krizo, ki vpliva na čisto vsakega od nas, ko imamo umetno inteligenco, s katero ne vemo, kaj bo, ko v bistvu znanstvena fantastika, ko se reče future is now, ne, se pogovarjamo o vojnah, o tem, kakšni so te realne podstati vojne. Novinari, konkretno ti, pišejo o grobovih, o ljudeh, ki prihajajo s fronte, o mrtvih možovih. Kako v bistvu, kako si to razlagaš?
Kako si osebno to razlagam ali kako profesionalno to? Osebno. Osebno. Male, jaz, odkar se spomnim, ne, poslušam, da bo vsak čas konc sveta. Uh-huh. To si mi rekel zadnjič, da ti nisi teoretik konca sveta. Ne, ja. Men, in to je, da sem na različnih koncih sveta sem poslušal, da to je pa zdaj zares konec. Uh-huh. Ne. Mene to ne prepriča. Ne. Pa nisem nek naivan optimist, veš, ampak ono, se mi zdi, da to, kar mi zdaj doživljamo, ne, je konec sveta za mojo generacijo. Mm-hmm. Ne. Moja generacija je živela v miru, bolj ali manj. Ne. Mislim, nikoli nismo resno vzeli vojne v Bosni kot svetovno vojno, ne, in bosanske žrtve kot nekaj strašnega, ampak so evropski politiki bi pripravljeni mirno reči, da druge svetovne vojne živimo v miru, ne, v Evropi, ne, kot da se to dogaja kje drugje. Ne. Zdaj je, in živeti v miru je bilo super. Ne. To je pač, no, temeljilo je na dveh postavkah. Ne. Eno je bilo blagostanje, drugo je bil mir. In kaž, ko smo v 90-ih letih vsi navdušeno govorili, zdaj smo pa na poti v Evropo, ne, smo o tem govorili, o blagostanju in miru. Ne. Kar nismo razumeli takrat, ne, mogoče je to, da blagostanje temelji na nemški avtomobilski industriji in na enem tipu ekonomije, ki mogoče bo prišel do svojega zasluženega konca. Ne. Mir pa na tem, da je Evropa prepustila Združenim državam Amerike skrb za stabilnost sveta, ne, in se odpovedala, da bi imela svetovno politiko sama. Ne. No, tudi to nekak prihaja do zasluženega konca. Ne. Američani so se Evrope naveličali in iščejo druga polja, kjer se pasejo, ne, dosti bolj zanimiva, tam na skrajnem vzhodu. Ne. Evropa pa še vedno, nekak se mi zdi, živi te sanje blagostanja in miru, ne? Pa mogoče se je to začelo iztekati. Ampak, veš, meni je pretreslo to, ko smo se enkrat pogovarjali o tem, da je konec časopisnega monopola nad informacijami. Ne? Je cel življenje za časopise pišem. Sem začel na Radiu Študent, ampak sem za tiskan papir pisal. Ne? In sem povedal, rekel, ampak kaj je res to? Ne? Sem šel pogledati, a je kakšna država, kjer naklade tiskanega časopisa naraščajo? Ja, je, Indija. Uh-huh. Ne? V Indiji jaz nikoli nisem bil, tako da nisem preveril. Vem, da na Kitajskem nisem srečal niti enega človeka s časopisom v rokah. Vsi so imeli telefone. Ne? V Indiji pa vendar berejo časopise, ne? Kar je kar pomeni, da se razvijajo in da prihodnost razumejo mogoče na druge načine. Ne? Polje pa, kar je zares presenetljivo, je srečaš človeka z drugega konca sveta, pa ga vprašaš, kakšno je njegovo mnenje o krizi, kakšna kriza, ne? Mi cvetimo, ne? Kje si videl ti krizo? Ne? To slišiš od Kitajcev, od Indijcev, od Tajvancev, če je treba. Japonci so popolnoma zadovoljni s svojim razvojnim modelom. Ne? Tako da je mogoče perspektiva Evrope, da je bila malo preveč, premalo pazljiva, ne, pri tem, kako skrbi za lastno varnost in blagostanje. Ne. Ampak meni se zdi, da Evropa še vsakeč, ko je se znašla darine z nosom po tleh, je prišla k sebi relativno hitro. Ne. Mm-hmm. Ni. Evropa je uporabila 300 let verskih vojn, da se je domislila ideja liberalizma in osebne svobode. Ne.
Pred tem je bilo, eno dolgo obdobje, ko so Evropejci samo metali stvari eni drugemu v glavo zaradi dveh interpretacij svetega pisma. Najbolj so pač prišli do sekularne države in reprezentativnega političnega sistema. Ne? Tako da jaz to, čemu smo priča, ne razumem kot napoved konca sveta, ampak kot obdobje transformacije, kjer seveda se ti osmodijo brki, ne? Ampak še tako ti bom rekel. Ko sem jaz imel 20 let, sem bil zelo pameten, ne? Bistveno pametnejši, kakor sem zdaj. Ne? In kakor gledam, ljudi, ki imajo zdaj 20 let, ne, so bolj bistri od mene. Tako da ne mislim, da... Da se nam slabo piše? Ne. Ja, ko sem imela Mladena Dolarja lani v intervju za Poglobljeno, je rekel nekaj podobnega. V bistvu so vse čas govorila o krizah in o slabih stvareh, ampak je rekel, jaz ko gledam mlade generacije, jaz sem optimističen. Zelo podobno. Ja, hvala Bogu. Ne? Ja. Pa to ti bom rekel, tako kot je Noam Chomsky rekel za Ameriko. Ne? Ti Evropo lahko psuješ. Ne? Vse ti, vse lahko spodneseš. Ne? Nič ti lahko ni všeč. Ne? Pa če te bolj vprašajo, zakaj pa potem živiš, yeah. Zato, ker je to še zmeram najboljši konc sveta, na katerem se splača živeti. Ne? Mm-hmm. Pred letem dni si v dnevniku zapisal, govoril si o ustanovni listini Združenih narodov. Rekel si med drugim, kako zveni starodavna govorica miru in sožitja med narodi, natančno tako kot govorica ljubezni, temelji na ljubezenskem pismu, ki so si ga napisali narodi sveta in ga leta 45 v San Francisku podpisali in ratificirali v skladu z lastnimi zakonodajami. To pismo je sijajno, vso ljubezen sveta in vse dobre želje so stlačili v en sam stavek, čisto na začetku, mir na svetu stoji na enem stavku prelepega ljubezenskega pisma. Ampak potem zaključiš, ne, da da to v bistvu samo bilo takrat, ne, da pa zdaj potrebujemo novo ljubezensko pismo, ker to staro očitno ne deluje več. Kaj potrebuje mednarodna skupnost, Ervin Hladnik Milharčič? Eno zelo preprosto operacijo, veš. Varnostni svet Združenih narodov, ne? Tam je garant miru na svetu. Če greš pogledati dokumente, ne, vedno, kako so prišli na varnostnem svetu do sklepa, je tam neka preambula, kjer pravi, po začasnih pravilih delovanja varnostnega sveta Združenih narodov smo speljali ta postopek. Namreč, varnostni svet Združenih narodov nima pravilnika, po katerem deluje, ampak ima začasni pravilnik, ki so ga oblikovali leta 1948. Ne? In so pač to je zdaj začasni pravilnik, potem bomo pa naredili stalnega, ko bo jasno, kako organizacija deluje. Ne? In stalen pravilnik delovanja varnostnega sveta, skratka mehanizma, ki zagotavlja mir na svetu, ne? Ni bilo nikoli mogoče sestaviti zaradi navskrižnih interesov velesil, ki so pač uporabili veto za to, da so ohranjali status quo. Zdaj pa jaz mislim, da smo prišli do trenutka, ko to zahteva spremembo. Ta bo komplicirana in tudi ne vem, če je politično izvedljiva, vsekakor pa je potreba potem, da se v diskusijo o miru na svetu enakopravno vključijo države z afriškega kontinenta, centralne Azije mogoče, ne? In Južne Amerike. Ne? Zdaj, mehanično so razpravljali o tem, da bi razširili seznam držav z vetom, ampak s tem bi samo še bolj ohromili varnostni svet, ki je zdaj z navskrižnimi veti ohromljen, ne more dejansko sprejeti nobenega dokumenta s neko konsistentno vsebino, ne, in se zato zateka v vedno bolj hermetično diplomatsko govorico. Ne. Ampak, tako še, če pridemo do tega, da ja, ne, potrebujemo institucijo, kjer bo mogoče vsaj sprožiti enakopravno razpravo
o tem, kako posredovati v konfliktih. Ne? To, kar imamo, imamo svetovno organizacijo, mislim, da ne rabimo še ene, ta čisto v redu, gledam to, da so tam vse države sveta. Ne? Tudi palača je ustrezna, tam teh 38 na stropi prostora je dovolj. Ne? Problem je, kako sestaviti forum, kjer bo možna enakopravna razprava članic z vključitvijo članic, ki so bile do zdaj izključene. Ne? Zdaj, Slovenija je pač zdaj začasna članica varnostnega sveta, ne? Ampak varnostni svet potrebuje ne samo spremembo imena, mogoče, ne? Ampak drugačno strukturiranje platforme, ki omogoča enakopravnost v razpravi. Ne? Te, tam, kjer se kot enakopraven sogovornik lahko znajde ta Kosovo in Srbija. Mm-hmm. Ne? In niste odvisni od tega, a bo jo Združene države dale veto na srbsko logiko, Rusija pa na kosovsko. Ne? Ta vozov je nekako treba po moje razrešiti, ne, zato da dobiš forum, kjer je jasno, kakšna protislovja dejansko obvladujejo politiko današnjega sveta. To je edina ideja, ki jo imam. Ne, meni so Združeni narodi kot organizacija simpatični, zato ker sem jih videl v pozitivni vlogi. Videl sem jih v pozitivni vlogi v Bosni, ko si se vozil od enega checkpointa do drugega in si bil zelo vesel, ko si na mesto četniške ali ustaške zastave zagledal modro zastavo Združenih narodov, se vidi, da tle vsaj vem, kakšna pravila veljajo. Ne? Videl sem jih v Gazi, kjer agencija Združenih narodov organizira bolnice in šolstvo. Ne? In videl sem jih še na kakšnem drugem koncu sveta. Ne? Kot organizacijo, ki znotraj kaosa tu stvari trdnjavo pravil. Ne? In to mislim, da tako, meni to zadošča. Ne? Če so jasna pravila, po katerih se ureja konflikte na svetu, potem lahko razumem tudi, kje je moje mesto znotraj njih. Ne? Če tukaj vlada kaos in arbitrarnost in začasnost pravil, ki očitno ne delujejo več, ne? Tam sem potem zaskrbljen. Uh-huh. Omenil si nekatere kraje, kjer si bil, naj bil si dopisnik tudi na Bližnjem vzhodu, bil si v Washingtonu. Kje ti je bilo najlažje delati? Ali pa najljubše? Veš kaj, tako sem rekel, najlažje delati v Ameriki, ne? Uh-huh. Zato, ker je to, kar moraš narediti, enostavno narediti, ne? To, kar je lepo, je pa zares lepo. Ne? Ampak zame izkušnja fenomenalna je bil Kairo, uh-huh, pa Bližnji vzhod, uh-huh, kjer sta bila dva jezika, ki jo nisem razumel. Ena pisava, ki sem jo moral počasi naučiti brati, ker sem bil tudi analfabet. Ne? In na serija zapletenih družb, ki jih je bilo treba razumeti. Ne? To je bilo tako delovno najbolj intenzivno in tudi najbolj radodarno okolje. V novinarskem smislu. Ja. Yeah. Ne? Zato, ker ni bilo interneta še. Uh-huh. In sem bil prisiljen v najbolj rudimentarno novinarsko delo in to, da delam to, kar ti počneš, da iščem sogovornike, ki jim lahko grenim življenje z nemogočimi vprašanji. Ne? Počeče, neham. Ne, izvoli. Bova končala s tem. V bistvu, ne vem, če sem prej omenila, ampak za to poročanje iz Ukrajina si lani dobil tudi nagrado Društva novinarjev, ne? Watchdog. Kaj pa rajši delaš? A rajši zbiraš kot novinar informacije ali rajši pišeš? Najina kolegica Meta, draga Meta Roglič, ki oba strašno ceniva, kar sta se prej pogovarjala enkrat meni, ko sem bila še jaz tudi na dnevniku rekla dobro misel, s katero se jaz tudi lahko poistovetim, ne vem pa, če vsi novinari.
da je super nabirati informacije, ampak pol, ko vse ve, je ona zadovoljna. Potem pa je treba še napisati. Ampak iz tvojega pisanja, iz načina, kako pišeš, se meni zdi, da v bistvu včasih, da mogoče nisi na najni strani, no? Da tudi rad pišeš. Ja, jaz zelo rad pišem. Ja, mislim, jaz pač, no, živim od pisanja in mi je pisanje všeč. Ne? Ampak všeč mi je novinarsko pisanje. Nima absolutno nobenih drugih ambicij. Ne? Meni jaz, kar je narativnih tehnik, jih porabim za žurnalizem. Ne? Kar je meni privlačno. Ne? In ta nagrada novinarska lani mi je bila v veliko veselje. Zato, ker se je zgodilo nekaj, kar je meni pri srcu, pri novinarskem delu. In to, če pridem nekam, preden se tam kaj zgodi, in sem sam, in šele za mano potem pridejo televizijske ekipe. Ne? In če imam 5 minut miru, da vem, ok, tle sem pa prav prišel. Ne? To se mi je parkrat zgodilo v življenju, to se mi je zgodilo v Kijevu, ko sem prišel kakšen teden pred začetkom, še manj, pred začetkom napada, ne? In sem potem pač hodil po Kijevu in ljudi vpraševal, kaj si mislijo, bo vojna, ne bo vojna in tako naprej. In sem potem 23. februarja sem napisal članek, v katerem sem citiral nekoga, ki je rekel, Rusi bojo napadli, Ukrajinci se bojo branili in jih bojo zaustavili. Tako da 24. ko so Rusi napadli in pazi, in je absolutno cel svetovni žurnalistični svet pričakoval, da bo Ukrajina v 3 dneh zasedena, je v dnevniku šel članek, da Rusi bo napadli, Ukrajina se bo branila in se bo ubranila. Ne? In zdaj, ko sem zaslišal ob 4:30, ne, letalsko to sireno in potem se je zaslišalo eksplozije pri Hastomelu, sem pol si rekel, zdaj je pa boljš, da je to, kar sem napisal, drži. Ne? Ker bi bila pa res sramota, če bi Rusi bili zdaj 2 urah tle v mojem hotelu. Ne? In potem, ko se je izkazalo, da sem imel prav, ne? Moram reči, da ja, to je moment satisfakcije, ne? Ko si rečeš, ok, ne? To je pa posel, ki ga znamo opravljati. Ne? Čako, parkrat se mi je to zgodilo in zato se splača mrskej druzga še napraviti. Ervin Hladnik-Milharčič, najlepša hvala za vse odgovore, razlage in upam, da še kdaj prideš. Najlepša hvala tebi.